Ok, evo, tukaj smo se zbrali z Vidom Valičom in ponovadi vedno začnem lepo pozdravljeni. Zdaj sem pa rekel, Vid, da mi ti pove, kako ne pa danes začnem. Jaz mislim, da si super začel. Jaz vedno začnem z lepo pozdravljeni, Vid, stava pa, kje si? Kje si? Ok, filmski igravc, stand-up komik. Filmski še ne. Ne še? Ne, Zenka TV igravc. TV igravc. Komik, definitivno. Komik. Ja. Kva delamo, tako, in smo se zbrali, da podpremo tole igro Ring Ring 12, ki je razvijal Vlado Necel. To je on. To je on. Dobrodošel. Ja. In smo se odločili, da bomo kar odigrali. O ja. V bistvu ne odigrali, mene Firac smatra, da mi razložite, kako spravo pravila in tako naprej. Rekel si mi, da pač ti si to razvil. Ja. Čist sam? S pomočjo. Aha, ok. Se pravi, nisi čist sam razvil. Ideja pa je moja. Tako, ja, ideja na koncu najbolj pomembna. Pomagal mu je Matjaž Škribar, ki je zaposlen v VDC-ju, kamer je on obiskol. Aha, super, da best. Ker, v bistvu me najbolj zanima, kaj je bistvo teh kart. Ne? Aha. Ker se pravi, ljudje jih lahko kupijo, ne? Ampak to ni tako kot tarot ali pa strip poker. Ne, ne daleč od tega. Karte šole zgledajo. Pa Vladan, kar ti povej, kaj si želel s kartami sporočiti oziroma s to igro? Da igro želimo, da bi se ti družbi naj bo to odprti do drugačnosti, kot sem jaz. Taj so kljub ljudetki mi zdi vam nasmijani, družavni in kar je pomembno pozitivni. Ja. Sam imam cerebralno paralizo, a ne vem pa, če ljudje tega pravilno razumejo. Pa ti ne upajo vprašati, zato sem ustvaril igro, da bi se oni kasneje lažje odločili, kako pristopiti do nas, prestrahu. In to je v bistvu bistvo. No, poanta je, da ljudje obnašate se normalno do ljudi s handicapom oziroma z disabilom. Kako se zdaj pravila? Je handicap že... To je že... Že žalilka je skoraj, ne? To je verjeti iz nemščine, ne? Handicap. Ali bo z angliščine? Bolj z angliščine, ja. Z angliščine je bilo handikapen. Skratka, da se v bistvu ljudje naučimo normalno komunicirati z ljudmi, ki imajo kakršenkoli handikap. To, da je človek na vozičku, še ne pomeni, da moraš stran gledati, pa se bati, da ga boš užalo, če boš rekel, da ima njegov voziček, da upaš, da ima njegov voziček štirkačtel. Alen Kobilica zelo lepo reče specifikacije. Specifikacija. Alen Kobilica je, za moje pojme, en od večjih carov. Kako se je on spopadil s tem, kar se mu je zgodilo in kako v bistvu, s kakšnim humorjem in dobro voljo v bistvu gre naprej in še vedno jemlje življenje tako, kot še ne je, pač mu je serviralo nekaj toliko zoparanga, da mu je vzelo vid, ampak kaj je z tega naredil, je pa res samo hvala vredno. Res, svaka mu čas in z njim smo tudi posneli intervju, je ravno v montaži. A, res? Ja, kjer smo med drugim tudi probali njegov vrhunski sladoled, moram reči kapo dol. A, res? Tako. A, dok je stekla nota, kaj kaj zgodi? Ne, nič. Zakaj stekel? Jale, veš, kad delaš, ti lahko not pade. Pa. Ne, to je že zapakirano. A ja, tako? A ja, sem mislil, da je on sam naredil. Ne, iz podjetja nekoga. Oni delajo sladoled. Super, dobro. Evo, danes smo se pa spravili tukaj v Mandali. Moj zelo dober prijatelj, Mitja Vintec, nam je omogočil, da smo danes tukaj. Evo, pa pejmo mi kar na igro. Na tem bi vas pa samo povabil, dajte pritisni subscribe na YouTube kanalu, zato da lahko čim bolj razširimo to sporočilo in pa kakšen šeček. To. Tako, plus naučili se boste, kako se s temi kartami igra. Tako. A ne? Ja. Ring Ring 12. Igra s kartami, ki vas popelje v svet, avtista, kleptomana, Aspergerja, hipohondra in tako dalje. Ja. Tako. Ko mi čakam. Ko mi čakaš. Jaz sem tudi malo hipohondr, če smem ga gledati. A veš, da sem tudi jaz najdel noter svojo karto. A res, kjera? In ker sva midva hodila po podjetji. Ja. In ko sva predstavljali igro in direktori hoče igrati, ne? Ja. Svi zamejo malo, ups. Časa. Sam mislim, da to, da si brez glas, ni handicap, ne? Ne, to ni handicap. To me je pa že malo razkril, pa mi je en dolenček rekel, ja, ti si pa bolj spoglav, sem rekel, prav pa sem bolj pa pogril. Ja, jaz sem tudi na tej poti. Ja. Ni videti. Ne, pa ne gledati. No, in ko smo igrali igro, sem videl, da sem skozi karte popravljal, tako da so mogli biti, tako da je bilo pravilno, a ne? Kompulzivna motnja, zelo neurejena miza, je kaos. Aha, moraš dati
In če karta ni bila takole, ja? A veš, tako je pravilno, da zlagamo gor karte, aha. Če je bila takole, jaz sem jo skozi popravljal. A veš, da sem me eno kolega, to je drugače res ena taka čisto easy motnja za moje pojme, no? Ja. Ne ovirate preveč, ampak je pa, jaz ene par teh motenj je meni kar duhovitih. Naprimer, ta je že ena od teh, ker sem ja. Imel prijatelja, ki je isto, tako smo sedeli v mehiški restauraciji, hmm. In je bil tak prtiček, pa je imel pa take laske. In on je tako, mislim, da se pogovarja, jaz pa po rajtu nisem, in je vsazga zravnal, tako da so veriš ccc. In jaz sem med tem, kam je govoril, sem to opazil in sem sam čakal, da bo končal, da sem lahko to naredil. Ne! Tako, sem vedel! To je tako, že s perfekcionizmom zelo povezan. Tudi, ja, tudi, ja. Evo, vid. Evo. Obstaja tri vrste kart. Okay. Prva karta je strateška karta, to so take karte. By the way, ta je najmočnejša karta v igri. Okay. To so dogodki, imamo različne. Tukaj slučajno igrajo nogomet in zgoraj so znaki. Potem imamo pa tretjo vrsto kart, to so pa osebe, ki imajo določeno specifikacijo. Razumijo. Ja, sence prikazujejo, kaj z njimi izziv. Se pravi, striček pa vedno je senca. Čak je parasomnija, da ne veš, a hodiš, a spiš. Hoja v spanju. A hoja v spanju je to? Ja. To je ena od boljših. Insomnija pa je... Je pa, da ne moraš spati. Ja, to vem. Za parasom... A, se pravi, to je tisto, ki človek naredi piščanca sred noči, pa ga poje, pa ne ve, da je to naredil. Tako? Ja. A je tako? Tako, da moraš kar njega vprašati, on je specialist tukaj. A imaš tudi parasomnijo? Ne. A, ok. Če imaš parasomnijo? Ne. A, nimaš več. Je pa imel Andje, imam pa Andje Laniček. Kdo je to? Smučarski skakalec. A, ok. Sorry, jaz sem ful, nisem za športe. Pa... Ne spremljati športnike. Ne. Mislim, če pa jih si jih ne zapomnil. Prav, šport ti ni. Prosim? Šport ti ni blizu. O, ne, rad ga, jaz še rad športam. Ja, ampak kot gledati, to pa mi nikoli ni bilo neki ful. Kaj pa najraje igral? Košarko. Košarko. Košarko, ja. Dončić pa to. Kdo? Dončić pa to. Ok, gremo mi kar na igro. Vsak dobi 7 kart. 7, najš. Ja, če pa igral, kot 5 ali več, pa je dobi vsak 5. Najs. Še eno. Evo, takole kupče gre na sredino. Zdaj pa karte zložimo. Pa bom kar jaz začel, da lahko razlagam sprot. Se zgaš, ki je vse potrebe. Ja. Okay. Ne mi gledaj tu karte. Prvi krok ima vsak igralec eno potezo okay. In vrže se dogodek. Dogodek je tista karta, ki ima 2, 3 ali 4 znake gor okay. Ali po domače, tam na uni sliki se nekaj dogaja, tukaj hiša gori. Uh-huh. Imaš kakšen dogodek v roki? Imam. No, pa ga kar daš dol. Da. Zakaj? Zato, ker to pač ne treba. A to je igra? To je igra. A, ok. Mene zdaj na finto mečeš, da ti boš lažji zmagal pol. Ne. Ok, dobro. Evo, jaz imam, otroci se derajo. Ja. Zbro, kaj je to? Glasna muzika, telefon pa knjiga. Tako. Pa otroci se derajo. Aha, Vladan ima pa kup smeti. Smeti, ja. Ok, zdaj pa ima vsak igralec 2 potezi. Ok. In igra... je odprta, tako da ne rabimo več, ni pogojena z dogodki, uh-huh. Ampak zdaj vržemo kar počmo gor. Yeah. Evo, bom jaz kar začel. Dal bom tale dogodek še dol. Okay. Pa, evo, telefonček bom dal takole. Se pravi, Downov sindrom bo pomagal gasiti hišo. Mislim, da ti imaš dve besedi. Kaj, tip z Downovim sindromom bo pomagal gasiti hišo. Ja. Mislim, da to gašenje najbolj uspešno. Ali se motam? Bravo, to sem hotel tebe. Aj, to si hotel, ne? Ja, ker potem pride zdaj moment. Ja. Tukaj imamo zgibanko. Okay. In tukaj so pa oni vsi opisani. Aha, in zdaj, aha zdaj prav, tukaj lahko preberem vse o teh motnjah. Tako, in zdaj, ko imamo tega z Downovim sindromom, bomo videli, da je on sposoben ta dogodek rešiti. Hiša pogasiti, ali ne? Da. Tako zdaj. A, evo ga. Povzroča, se pravi, Downov sindrom povzroča dodatni kromosom v celicah, to vem. Nitasta struktura z genetskim zapisom, predvidevam, da je to obrazložitev, kaj je celica.
Tako. Okay. Zaradi katerega se telesni duševni razvoj upočasni, čeprav so njihovi zmožnosti, a moram prebrati to dejansko jaz? Ja, mislim. Aj ne, to je poanta, ne? Da preberem in se izobrazim, seveda. Tako. S strokovno pomočjo lahko poskrbimo, da otrok na področjih primakljajo veliko nadoknadi. Torej, se sem slišal za enega, ki pravi, da tu prej umrejo z Downovim sindromom, ne? Se pravi, kaj, da nekje do 40-ga, pa mislim, da sem slišal za ljudi, ki so živeli do 50-ga, 55-ga, 60-ga tudi. Ti bi lahko predaval to na šolah, ko to ja, se ja. Veš več kot mi dva. Nimaš tega denarja. V glavnem, s strokovno pomočjo lahko poskrbimo, da otrok na področjih primakljajo veliko nadoknadi. Pogosto hodi običajen vrtec, celo običajno osnovno šolo, mnogi se šolajo za poklic. Baje zelo radi delajo monotona dela, ki jih načeloma drugi ljudje ne marajo, ne? Oni pa obožujejo v bistvu to, rečemo, kakšno delo za trakom. Je to res? To sem slišal. Vlada? Je res to? Je to res? Kaj? Nisi slišal? Aha, ne. Njemu je treba bolj... Ne, vse vem, ampak je to kimu, da sem mislil, da si slišal. Ne, a je res to, da imajo... Poslušaj, je res, da imajo zelo radi... monotona dela, se pravi delo za trakom, pa tako naprej. Delo, da. Z Downovim sindromom. Tekočim trakom, delo za tekočim trakom. Ja, to imajo rad, ja. A ima res? Ja. A, super. No, evo. Še eno delstvo, ki sem upal, da je res, pa da ga ne sam ven mičem. Downovčke prepoznamo po značilnih obraznih potezah, veliko manj ljudi pa jih pozna po njihovi spontanosti, veselju in družavnosti. Samo prenaša veliko dobre volje in objemo. Aha, to pomeni ta torba, ne? Kaj je gor? Telefon ima. Pa telefon ima, radi imajo hrano. Ja. Če ne bo dovolj, se bodo znašli in poklicali halo. In zdaj poglej sliko. Pojedla bom nekaj malega, kaj pa je na sliki. Ja, je pa cel apetit. Oni imajo velik apetit. Velik apetit, a? Zelo radi imajo red, urnik in navade. Se pravi, popolno nasproti mene. Imajo urnikov. Kako ne maraš? Urnikov. Spravo imaš rad nered. Ja. Urejeni kaos. Ampak zgledaš urejen, kaj za to? Sem zgledaš urejen. Res? Urejeni. Hvala. No, ma. Ško ne poznava se še tako dobro, pa. Okej. Okay. Okay. No, zdaj pa pejmo naprej. Ja. Zdaj si pa ti. Imaš dve potezi. Okej, okay. Se pravo moram enačati, ne, če se namotam. Ja. Če imam telefon, lahko telefon vržem, če imam knjigo, lahko to, če imam pesem. Ali pa tukaj, lahko kjerkoli daš. No, ali pa tukaj, ja. Bom jaz dal Toretto sindrom. A pa tako v redu? V redu, super. Sem dovolj naravno spostavil. Dovolj. On ima namreč tudi neko razlago prej, da ima neko kompulzivno motnjo, ne? Tako, imam. Ok, se pravi, Toretto sindrom, ne moram pomagati. Tega ne ravno niti brat, že vem, to je eden od men bolj zabavnih sindromov. Če jaz, če bi mogel imeti motnjo, ne, če bi preden bi se rodil pa rekel to, bi hotel imeti ta Toretto sindrom. Zatega, ker lahko v bistvu v osnovi pošilaš nekam vse ljudi, ki jih malo ne maraš, ali pa poveš iskreno, kaj si misliš in v nek, pa bi oni tako, ja, imate Toretto sindrom. Tako se mi je zdaj vedno... Ful dobro nam zdi, ne? Ja. Pa ne, pa veš, res je tako iskreni, mislim, se zagotovo jih moti, imajo težave, ne more zadržati nekih stvari, pa to, ampak po drugi strani je pa to po mojem najbolj iskren človek, kar jih je, ne, če ima Toretto sindrom. A sem prav povedal? Ja, še eno potezo imaš. A še eno? A kar sem vedel? Ne, vsak ima dve. A ja, vsak ima dve. Kaj pa imamo zdaj še kaj, čekaj. Aha, evo torbica. Cerebralna paraliza, vladan. Čigava karta, pa je to. Te imam jaz, ja. Ja, vem. Cerebralna paraliza, to tudi vem, zdaj na pamet že, kam je vladan prej povedal, je motnja živcev, oziroma povezave med možgani in živci, ki začnejo ovirati gibanje, oziroma nadzor gibanja. Ne? Ja. Ja. Tako, te pa kar še malo... Ja. Ja. To je ena od treh lastnosti, da vidimo, kako si dobro zapomnil. Ena od treh lastnosti? Ja, eno so te, ko uvira gibanja. Aha, tako, ja. Govor je tretja, ne, se pravi, da uvira malo govor. Tretje je pa, da lahko ga počeš na gobec nekontrolirano. Ne? Lahko se z močnim krčom. To je. kaj je bilo, kaj si hotel pokazati? Ja, to. Nenadzorovani krči.
Aja, krči, sorry, ja, krča. Ja. Jaz bom pa zdaj malo ponagajal, pa bom vrgel najmočnejšo karto v igri in to je Ring Ring 12, ki je dobila ime potem, ko v Ameriki ob 12 je čas kosila in ko zazvoni Ring Ring, gre vse v luft. Okay. In ta karta pa, bomo kar prebrali, poberi vse sosede in jih ponovno razdeli med soigralce. Se pravi, sosedi so te ljudje s specifikacijami in jih poberemo. Je to, ta karta je ekvivalent plus 5 per... Tako je, tako je, vlada je prebrisan, evo, takole. Ok. Evo. Jaz mislim, da sem dobil direkt, dobro, da nečem povedal. Ti si na vršiti. Jaz sem na vršiti. Sve pa te dima. A lahko že rezerviram? Lahko. A ne. To je rezervirano, to... Ja, ti sem si že rezerviral. Jaz imam še eno potezo. A, sorry, ti imaš še eno potezo. Zdaj pa si, bipolarna motnja. Se pravi, bipolarna motnja... Ti si že 40 kot klikov, a ne? Koga? 40 sem že bil, ja. Ne? Prekratkem zdaj, ne? Zikr si kdaj kakšno damo spoznal, ki je imela tole podoben. 5 minut nazaj dobre volje, čez 5 minut je bilo pa že vse v luft. Da ni imela mogoče sam... tvoja bivša. Ja. Mogoče ni bila bivša. Sam, a veš, ženske, če imajo PMS, pa to njim hormoni bolj gor pa dol, tako da, a to ni to malo... Nekaj podobnega. Ne, mislim, da jaz nisem imel še nobene bipolarne. Če pa sem spoznal kakšno, pa zagotovo nisem bil dolg časa z njo. Ja. Ker zatega, ker jaz malo nimam, kako bi rekel, potrpežljivosti za to, po mojem. Nimam tega, veš, kaj je tako, pač dajmo se biti normalni, sem biti fajn, tako, jaz sem bolj na ta džir in zdaj, če je nekdo pol, pač če je motnja, se ne more pomagati, na če rečem, ampak vse veš, pri bipolarni motnji se mi zdi, da je najbolje večji problem, ker ne moreš vedeti, če človeku niso prav diagnosticirali tega, ne? Da bi on ozavestil, da jo ima, po moje spade sam kot, kva se z njo dogaja, ali pa kva se z njim dogaja. Aha. To se mi zdi, no, pri bipolarni motnji, ne? A veš, da zna biti sam ta iz najbolj veselega človeka v najbolj zatežen, a veš, ta, in ti tako, kva je temo, ne? Boš prej vzel po moje kot ta je nor, ali pa kaj tazga, neko, kar pa neko motno. Te bo to odbil. Ampak, lej, s temi kartami zdaj veste več o bipolarni motnji, tako da svojega soseda, ki je malo sekan, ne rabite razglasiti za vsekanga, ker ima lahko samo bipolarno motno. Tako da, en fajn tablet, a ne? Ne vem, kaj pa, a pomaga, kaj je bipolarni motnji? Bomo prebrati. Aha, ne bom prebrati. Bipolarna motnja. Zdaj le so še tri, veš, aha, še vidi klekošna. Vladam, ti veš na pamet, ki je. Čakaj. Poglej sliko, pa lahko... A ja, sliko iščeš, ne? A, evo ga. Dve razpoloženjski stani, manija in depresija. Kadar so osebne manične, izkazuje preveč nadušene, veselje, energije in samozavesti. Ko so depresivne, občutijo brez zup in razmišljajo o smrti. Žal večkrat nosijo žalostno masko. Pogovor s psihoterapeutom ne bo dovolj, osebosti državo potrebuje terapijo, zdravili. Podač. Najbrž trava tle ne pride upoštev, zatega, ki naredi še bolj paranoičnega in... A si spet gledal moje karte? Slam. Ok, jaz sem vrti. Upravljaš, si me prej, ali lahko rezerviraš? Zdaj lahko. Lahko. Ja. Samo to si mi jaz rezerviral, to pa. Ti si že, ja? To imaš prosto. Se moram pogledati, kje je sploh jaz lahko rezerviral. Tega lahko, pa tega lahko. Ne, ne vem, pa tega lahko, ne? Ne, tega sem že jaz. Kdaj? Prej? Kdaj, ja. Ja, ko sem dal to karto. Ali jaz se ne spomnim, da bi ti kar ko rezerviral? Čakaj, sem me pa že zmedil. Ja, sem rezerviral. Okay, skak videa drži ta? Ne, sploh ne. V glavnem, jaz bom... Ne vem, kam rezerviral. To bom rezerviral. Ki je že ena gor, ne? A? Je unga, ki je že ena gor. Ja, sam nimam ne knjige, ne... Ja, se imamo drugi. A ja, ok, prej da bom tega razgledal. Cool, the best. Autizem. Ne moram se ostaviti. The best. Autizem. Njega moraš pa na on-off svičati. Autizem. Če ga ne ostaviš, je več vrste autizm. Vse štir karte so na štiri autizmi. Ja, ja. Ene izmed teh je ta. Aha. Se piše, tam, kje je največ. Autizem je vseživljenjska nevrološka razvojna motnja, ki prizadene možgane pri procesiranju informacij. Velike se prebrati, ne bom bral vsega na to, da... Sam preberem preslikcije v rumeni. Autisti se lahko med sabo razlikujejo,
Odvisno je na katerem spektru si, to vem, drugače. Vsem pa je skupno, da težko preberejo druge ljudi in situacije, zato ker vse zelo dobesedno je, ne, če se namota. Superga, nekateri med njimi imajo izredne sposobnosti, hitrostno računanje, fotografski spomin, kljub svojim super sposobnostim težko živijo samostojno življenje. Zakaj? Zato, ker so tako iskreni in tudi vse ljudi jemljajo kot iskrene. In to, nažalost, v današnjem času je slaba lastnost. Da vse verjamo še ne. Da vsak prinese okoli, ne? Ja, velike nategurov. Ne vsak, na srečo, ampak... A to smo tudi sebe izpostavili, da nisi. Jaz ful nategujem, ja. kaj mi pa to zginem, da veš? Ti si na vrsti vladam. Borderline osebnost. Borderline osebnost? Kaj je to? To pa ne vem. Menja nije razpoloženja, kot je Clint Hyde. Aha, a res? Dr. Jekyll in Mr. Hyde? Ja. A pa ta iz filmov Dr. Hyde, ali Mr. Hyde, ki je pa ful močan, pa lahko lavo, tako ne. To bi bilo šeško. A si jim poveča, kaj je moč pa to, ko postanejo Hyde? Ne. Ne? Mislim tako, ne, da bi bili bolj agresivni ali pa kaj tazga. Lahko pribiraš. Ja. Evo ga. Borderline osebnostna motnja je duševna bolezen, ki povzroča intenzivno spreminjanje razpoloženja. Scenarij je vedno isti. Ko je mir, je svet popoln, potem pa se zgodi nekaj nepomembnega in sproži vojno. In ker je v vojni, sam s sabo in z drugimi, uporabi agresijo. Ja, agresija je. Mr. Hyde se zbudil njemu. Voda ne bo pogasila njegovih izbruhov jeze. Pustiti je treba, da jeze izveni in ohraniti notranje ravnovesje. V resnici se ne jezi na svoje bližnje. Ko se je enkrat veseli, so čez 5 sekund jezni. Ja, 5 sekund mine, pa je kar nekaj bust. Ja. Zanimljiv. Kaj to spok pozroč? Kaj je enega preveč? Ne. Ni alkohola zraven. To je duševna, notri. Duševna motnja, ja. Ne, to vem, ampak kaj je trigger? Zapravo, kaj je sprožilec? To pa ne. To ne veš. Zdaj si ti imaš eno potezo, ne? Nemam, pa nadaljuje ta lej. Se moraš eno kupati? Ni treba. Ni zakaj? Potrebe, ne. Ja. Ne, ni potrebe. Bez igro. Ne, ni potrebe, ni to. On si je zmislil pravila, ne? Zdaj lahko si na novo zmišljuje. Ok, se pravi, ti ne rabeš kupati? Ne. Zakaj pa jaz moram? Ja, zato, ker očitno nimaš karte za dol. Lahko kupi. Ja, ti nimaš. Ja, sem videl tvoje eno potezo. A ja, nisem videl, da sem naredil poteze. Sorry, my bad. Ja, jaz spet nimam. Potem nadaljuješ ti. Pa moraš še eno kupati. Ne, ni potreb, ne. Dobar, kaj. Jaz sem... Čakaj, sem že bil, prej sem nekaj eno torbo videl. Ja, evo ga. Cerebralna paraliza. To smo že obdelali, gremo naprej. Gremo naprej. Jaz bom zmagal. Nimaš še eno potezo, ma. A, se res? Zavljam, da imam ful nekaj potez. Deliri. Ja. Tukaj bi dal. A ja, sorry. Letam, ja. Tako. Evo, deliri. A veš zakaj? Zato, ker jaz lahko zdaj zmagam. Jaz imam pogoje za zmago. Kako imaš to? Zakaj imaš to? Ker sem ta dogodek rezerviral. Devet? Zdaj moram sam še karco odmetat. Spravo, ti, ker si, v bistvu si mi hotel pomagati, ampak si me nategnul, ali kaj to hočeš reči? Ne, ti si v bistvu toliko dober, pa si meni pomagal. Ja, vredno, ja. Ok. Nekaj podobnega fata morgani. Ja. Se pravi, neke halucinacije in pa tako naprej, ali kaj. Ko imaš privide. Prav privide, ali kaj. Ki se prične s ponavljajočo nezmožnostjo. Je potencijalno reverzibilno bolezensko stanje, ki se prične s ponavljajočo nezmožnostjo biti na nekaj pozoren. Beseda deliri pomeni iztirjen. Osebe v tem stanju ne vedo, kje so in kaj se dogaja. Misli postanejo zmedene in če dalje bolj nepovezane. Superga, deliri ima... A ja, superga. No. Znak, ne? Ja. Deliri ima običajno hiter začetek, zato oseba nujno potrebuje čim hitrejšo obravnavo in terapijo. Evo, tu ima pa pevec Werner. Kaj ima? Tinnitus. Narcisoidnus? Kaj? Tinnitus, kaj je tinnitus? Tinnitus, evo.
Ti nitus je stanje, pri katerem slišimo nadležne zvoke brez zunanje zvočne stimulacije. Oseba s to motnjo več čas sliši komarje po dnevi in po noči, zunaj in v zaprtem prostoru. Zakaj jih komarje? Kao brenčanje, ne? Ja, sem, zakaj ne muhe, da tudi brenčijo? Ali prav ta frekvenca? Ta... Ampak... Ja, ja ali pa globoki ooo. Oh. Aha, tak sad guru vrem ta ooo. Oh. Z učenjem tehnik sproščanja se lahko spremeni pogled na svet in njegovo doživljanje. A je ta tinnitus, naprimer moja mama ima podobno neko šumenje v ušesih. Ja, to. Ampak ne skine tudi, ko spiš. Predvsem takrat se je najbolj pojavi. Aha. Ampak je rekla, da to sliši od operacije, ona imela raka in imela operacijo na debelem črevesu. In od takrat ima to. Ja, je možno... Tinnitus povzroča stres ali pa... Preden poslušanja glasbe od blizu. Ok, ja, to je logičen. Ja. Recimo Werner, on je dobil to 12 let nazaj. Aha. Isto je bilo neko ali nekaj stresno, ne vem, pozabil sem že kaj. In na Maldivih je bilo najbolj, ne pa je bilo stresno preveč. Ja, ne vem, kaj bi rekel. Ne, se, mislim, itak, te se zafrkavam, ampak ja, stres prenese marsike. Ne, tako da ta, ti, kako se pa znebiš tinnitusa? Tinnitus. Zveni tako, kot nek velikan iz Liliputanca. Tinnitus prihaja. Ktor ima tinnitus, bere z ustnico. Kaj ne biš? Bere z ustnico. Bere z ustnico. Ja. A je, ker je tako glasno to, da ne sliši to več. A res? Recimo, ko smo snemali intervju, on mi je prav rekel, daj na glas govor. Pa je še on mogel malo stišati, znižati to. Na ja, kameri, veš tako. Ker sem jaz mogel res na glas govoriti. Svašta. Jaz smo vam dal pa tole karto vidu, ker te imam rad. To pa pomeni, da bo še en krog počival. En krog ne mečeš, na to lahko podariš v bojem drugemu. Pogaj nekdo dobi naslednji to karto. Ne smeš še, da ti smo svoj gravcev nazaj. O, ja, sem prav zdel se. Vladan, ti si. Super. Nič. Ja, ker je, kaj imam tri enake znake, pa nimam na meni nič. Uf, nimam. To pomeni, da sem dobro zmešal. Dagra, stereotipi, prosim? Še eno pogled imaš. Vem. A lahko dam zdaj tudi še eno to? Ker ne, samo ena gre na to eno. Lahko daš objem naprej. Vse ga dobiš, izvoli. Ok, hvala. Evo, jaz dam tole dol, pa dam akinezijo dol. Poglej njega. Ti tako obrno, da ga vidiš. Kaj hodiče je akinezija? Nevrološki sindrom, ki označuje nezmožnost izvajanja hotenih telesnih gibov. Fant na sliki bi rad vrnil objem svoje punci, ampak ga ne more, ker ga njegovo telo ne uboga. Se pogosto pojavi pri razvoju Parkinsova. Pri Parkinsova je ta. Ja. Se pravi, alkinezija pa tako. A se lahko tudi brez Parkinsova bolezni pojavi? Ja. Tudi? Aha. Sam manj pogosto ali kako? Ne pogosto, ja. Ja, ok. Ja, akinezija je kar, kako se obnašati? Si predstavljaš, ko je ena zelo všeč, pa pa ne moreš objeti. Lej, če bi mi bila dovolj všeč, bi mi rata. Ne glede na to, ko bi me tresel. Ampak ja, ni lušna botna to zika. Mislim, se nobena zares ni, ampak... Ti si šel že en korak naprej, si že rekel, če bi izbiral, bi izbral to. Ja, to je veš, kaj te vedno vprašajo, kjer ga raka bi izbral, če bi moral izbrati, ne. To je vedno tako najtežje vprašanje, za kva moram spoh, veš, aloh ne. Kaj te ampak, to vprašajo? Ne, tako. Nisem imel to intervjuja za Lady, pa so me tam od njih vprašali, ampak je ta zgar. Ampak tako, časih, ki se kaj pogovarjamo pa to. Jaz bi te še nekaj vprašal, če lahko. Vprašaj. Vedel si, da snemamo danes intervju, zakaj so bili koliko to majca? A možda ni bil razloga, samo šeč pa je. Če tetovira, dalmatinca. Aj, tetovira, jaz mislil, da ga cepi. Vem, to si mislil. To je dalmatinc, ki ga pitbull, oziroma bulterjer, cepi, zdaj se še se rekel cepi. Tetovira, a veš, kaj ima tle ima še. Ja, ja. A ja. Ne promoviram cepljanja. Da, veš, ovo, pač, ljudje, cepite se, če se hočete, če se nočete, se ne, mislim, proti resnim boleznim, kakor so otroške paralize, nujno, ne. Okay. Drugo bom pa pustil presoji vaši. Kdo je zdaj, kaj si ti? Ja, jaz sem skoraj zdiha. Ja, si ja, zato, ker sem jaz dal to kar. Ja, jaz sem. Kosilo! Oooo, oh, no, jaz sem si najel pa. Evo, uf.
ko se to dela. On je skompletiral, pa lahko zmaga. Mi ta imamo veliko kart. A pa sem jaz zajebil za najo, ali kaj? Ja. Čak, to je pa strah pred pajki. Pred prstimi prostori. Klaustrofobija je za prstimi. A ta je pa pred odprtimi? Ja. Neka fobija nekaj strah. Zanimljiv, kad smo s Denisom Čorčikom snimali, on je imel tudi to, kad so ga enem videospotu, so ga zaprli v krsto. In je mogel, ne vem, koliko sekund noter biti. In je... Pa je ni mogel, pa je rekel, nič, dajte me zapreti, da jaz to premagam. In je pol na silo zdržal, pa je šel čez to, ne. Tako da to je tako kar močno. Ja, pa mislim, jaz sem opazil pri vseh teh stvarih, jaz sem tudi enkrat panični napad. V neki, bil sem v neki hiperbarični komori in se mi je zazdel, da, ne, da nekaj težko diham noter. Pa sem, ne, veš, on toliko misli, kaj ti naredi, ne, kaj ti začne, ja, pa zdaj pri hiperbarični komori je pa tako, da on tebe v bistvu na nek pritisk spusti, oziroma date na nek, pod nek pritisk, tako da je bil odkoliko 8 metrov pod vodo, ne. In pa ti dihaš tak kisik in pride tudi ne samo pač v kri, ampak tudi do plazme in tako, ne. Ampak to traja, ne, on te ne more pol kar spustiti pa to, zdaj, kaj bi ti pač pluča ven vrgal, ne, kaj ti si 8, kaj ti pač koliko prepotapena, ne. Se pravi, to traja 15 minut, da te spet potem nazaj počasi pripelje na normalen pritisk, da lahko ti to odpre, ne. In meni vse to, kar naenkrat to, on sploh ne more odpreti, če ga ben kaj narobe, to bo trajalo 8 minut, da, čist butast, ne, ker sem imel čist dovolj zraka, dovod zraka, še dodatnega, še tle sem ga, tudi v tej komori je dovolj zraka, da bi po mojem bilo eno uro noter, ne. Ampak ta nek tok misli in se prav spomnim tega, da mi začel, ne, veš, hitrej dihati srce, ta, in se prav spomnim, da sem si takrat v nekem preseku sem si, dej variš, dej pej tu, kura, veš, tako, sem se poslal nekam, in se prav spomnim, kako, ker sem o zavestu, kvat je, no, da tle imaš to uno, a veš, ker sem sam spustil, si. Spustil in ja sem se spomnil, sam toplo je mi ratal, malo sem švajcnil, tako čist na izi in pa me čist spustil in sem se sam namestil in zadremo za tiste pol ure, ker sem še bil noter. Tako, ampak mi je bilo ful zanimiv, kako me je, koliko telo, koliko mi je toliko mislil, v bistvu, koliko daleč mi je potegnil odziv telesa, ker nikoli, nikoli prej nisem imel. Ne. In potem se mi je še enkrat to zgodilo na letalo, sem zdi, sem vohil nekaj, da se kurim, ker nek, bil sem sam, nisem imel nobenega, da bi se kaj pogovarjala pa to, ne. In mi je to odpeljalo tja in je tudi, pa je odkama, deno. Viš, kaj se je... Se, pač nekam se moraš postati včasih. Ja, viš, kaj se je to zgodilo v tem momentu, tam noter, ki se je zdaj opisoval. Ja. Jaz do vas ljudem tudi pomagam s temi čustvenimi, kako se reče, blokadami. Mi, dokler sebe ne sprejmemo, imamo vedno nekje se neki pojav. In ti si v bistvu sprejel situacijo, s tem si sebe sprejel. In potem je šlo vse tako kar. Ja, ja. Super. Vsi ti isti, ki gledate to, vas vabimo. Da sprejmete samega sebe. Sprejmete samega sebe. Ne glede na to, koliko smotani ste. Ja. In s tem podarite subscribe na YouTube kanal Tadej Zevnik in všeček preigravamo drugačnost na Facebooku. Evo, zmenilo. Mi jo ravno zdaj le preigravamo. Downov sindrom in ena, aj, ena. Ne, to ni, ne, to ni. Uno, ne, ni to. In ena karta, o kateri jaz ne vem ničesar, je narcisoidnost. A to si hotel za domov vzeti? Ne. To si se zadnjo prešparil. Tam je dejansko zadnjo stala. Kr zam, kr zam. Nisem vedel, kaj to pomeni. Ej, kr zam. Ja, ne, v redu. Vglavnom, mislim, da smo vsi, da se strinjamo, da sem jaz zmagal. Yes. Ja. Pa dober, vladan za tega, ker je dejansko izumil. Tako da hvala ti, ful dobro je. Ja. Ne, sem se prav zabaval. Tudi luštanje te simbole, plus nekaj se naučiš. Tako da jaz vama želim veliko sreče pri, kako bi rekel, to je to izobraževanje ljudi, ali navajanje ljudi, da obstaje tudi neke motnje, ki se jih ne rabo bat, ampak lahko se samo normalno in odraslo pač pogovarjamo s človekom. Pa je to. Evo, prišli smo do konca. Tako, jaz sem zmagal, tako da dolžen ste mi oba Jurija. Oba Jurija. Vsak Jurija. Jaz si dam to karto za domov, pa takole se ne vidi. Ja. Prej si omenil, ko vsakega gosta povabimo, koga bi priporočil naprej? Koga bi priporočil? Audiča. Audiča, Denis. Ja, Audič. Denis, če imaš čas, prid malo odigrat, malo predstaviti, bo Vladan razložil vse te motnje. In ker mislim, da se boš na parih najdel. Mogoče pa Vladana povabiš v studio, pa ti bo osebno predal. To bi bilo še boljše, da ja. Evo, best. Tako da vladam peto kakšno stranko, to boš zihar pršil na Radio 1. Ajde, lepo se meto. Ok, najljepša hvala, Vito. Čau, zaselam. Hvala. Čau.